Domoznanska razstava avtorja Matjaža Matka z naslovom Novomeški fotograf Vekoslav Kramarič v atriju založbe Goga osvetljuje dolinsko metropolo skozi oči enega naših najbolj priznanih fotografov 20. stoletja. Kramaričev opus obsega več kot 4000 steklenih in poliestrskih črno-belih negativov ter iz njih izdelanih 9000 razglednic in voščilnic. Vekoslav Kramarič je bil pravzaprav vseslovenski fotograf, jaz sem razstavo poimenoval novomeški fotograf Vekoslav Kramarič iz preprostega razloga, ker je Vekoslav Kramarič bil rojen v Novem mestu in je mladost in pa otroška leta preživel v Novo mesto in se vedno rad vračal v Novo mesto. Tokratna razstava je nastala v izvedbi Zavoda za ohranitev kulturne dediščine Neseltal Koprivnik in Slovenskega etnografskega muzeja. Ideja za to razstavo se je razvila preprosto zaradi tega, ker jaz kot interpretator kulturne dediščine se poklicno ukvarjam z razvojem dolinske oziroma kočevske fotografije in nekako prišel je čas, ko se mi je zdelo, da je prav, da začnemo v Novem mestu z Vekoslavom Kramaričem z fotografom, pa da ne bomo delali krivic s ostalim fotografom. Seveda so bili še drugi novomeški fotografi, tukaj se predvsem mislim na poklicne fotografe, pa potem na amaterske fotografe. Vendar, veste, pri tej fotografiji to je toliko zapovedati, da mogoče Vekoslav Kramarič je mogoče samo kamenček v mozaiku. Ne gre pa za povsem običajne razglednice, ampak za fotorazglednice. Jaz sem to stvar še bolj definiral. Pogovarjamo se tukaj o panoramski fotorazglednici. Za razliko mogoče bi obiskovalci pričakovali, da gre tukaj za motivno fotografijo, vendar motivno fotografijo sem nekako bolj prepustil amaterskim novomeškim fotografom. Sicer pa je Kramarič v Novem mestu fotografiral predvsem najbolj znane predele. V glavnem gre za motive Novega mesta, posneto iz vseh z različnih strani, obenem pa tudi posnetek nekje krajine in nekako urbanega razvoja samega mesta. Po preživeli mladosti na Dolenjskem je Kramarič zabeležil tudi preostale dele Slovenije. Ravno zaradi tega mi je v pomoč prišel Slovenski etnografski muzej, ki podarim hrani njegovo zbirko. Torej, zbirko, ki jo vidite tukaj, je v moji lasti, ker sem tudi sam zbiratelj razglednic. Vendar, glede na to, da z Slovenskim etnografskim muzejem sodelujemo na profesionalni strani, so mi šli potem nekako v pomoč, kajti gospod Miha Špiček iz Slovenskega etnografskega muzeja je, lahko rečem, boljši poznavalec življenje pisa samega Vekoslava Kramariča. Razstavo bodo v prihodnje še razširili. Jaz sem se potem pa tako odločil, da to razstavo nekako predstavim javnosti po etapah, se pravi njegov novomeški opus, drugo leto njegov kočevski opus in nekje v tretjem letu pa nameravamo skupaj z Slovenskim etnografskim muzejem narediti vseslovensko razstavo, ker pravim, sam muzej hrani kompletni njegov arhiv. S tehnološkim razvojem so razglednice nekoliko izgubile na svoji veljavi. Z razvojem digitalne fotografije bi razglednice zgubivala svoje teže, ampak jaz pravim, da ni tako. Še vedno se pojavijo, samo niso več tako zasanjene pa tako romantične, kot so bile včasih. Se pravi, tista črno-bela patina je zginila. Prevladuje seveda barna, digitalna. S tem motivi so malo pocukrani, ne? Ni več tiste patine, tistega starega časa. In to je mogoče tista patina, tisti stari čas, tisti ziv za nas zbiratelje, da so se pač to dokumentarno gradivo ali pa ta sporočilni liste, kot sem ga spoimenoval na prejšnjih razstavah, ohranil. Razstava bo v atriju založbe Goga na ogled do 31. oktobra.